Naj se samo zato, da opišem, zelo jasno in plastično opišem problematiko, obrnem na eno zelo specifično majhno, pa niti ne toliko zelo majhno, ampak vseeno zelo specifično polje, ki ga pokriva šolski resor. In to so glasbene šole. Prevečkrat pozabljene, prevečkrat potisnjene na stranski tir, razumljene kot neka prostočasna dejavnost, takole malo za zraven, ampak čist prevečkrat je pa ministrstvo, še posebej v tej krizi, pozabilo, da gre za ključni element slovenskega izobraževalnega sistema. V Sloveniji imamo v javni mreži glasbenih šol 65 glasbenih šol. V njej je zaposlenih 2000 in nekaj ljudi. 25.500 otrok in mladostnikov se vključuje v izobraževalne programe v slovenskih glasbenih šolah. Glasbenih torej in plesnih in baletnih. Obiskovanje glasbene šole ni hobi. Ne, ni neka takole malo za zraven prostočasna dejavnost, ampak je resen izobraževalni proces. Izobraževalni proces, ki mora biti kontinuiran, ki človeka pelje od neke glasbene ali pa plesne pripravljalnice, ki jo lahko začne pri 4-5 letih, mogoče, do osnovnošolskega glasbenega izobraževanja, srednješolskega, potem izobraževanje na akademiji, pri mnogih tudi potem v bodisi akademsko ali pedagoško glasbeno kariero. In glasbene šole oziroma kratenje ali pa šiljenje, nepotrebno šiljenje izobraževalnega procesa, ki smo mu priča v tej epidemiji, pade, spoštovane kolegice in kolegi, pod vsaj 9 očitkov seznama 20 v interpelaciji, ki jih je zakrivila ministrica. Predvsem svojo tišino. Predvsem svojim neobravnavanjem tega področja. Glasbeni pedagogi, njihova krovna glasbeno-šolska organizacija, vsi so z ministrico želeli konstantno peljati nek dialog. Dialog, za katerega je v svojih 2 intervencijah smelo ministrica zagovarjala, da je odprt, da ga pelje in da so na vseh straneh z njim zadovoljni. Jok, v glasbenih šolah so daleč od tega, da bi bili s tem zadovoljni. Najbolj boleče poudarjajo sami je ta ignoranca, je ta tišina. Ta pavšalna obravnava problemov in tišina. V tem trenutku ima ministrica na svoji mizi 2 pismi. Eno od krovne organizacije glasbenih šol in drugo od plesnih pedagogov. Glasbene šole so delno odprte, delno zaprte. Odprte so v delu individualnega pouka z inštrumenti. Zaprte so v delu nauka o glasbi in solfeggia, zato ker tam morajo v razredih sedeti skupaj ljudje, otroci. Tam so zaprte, ne glede na to, da so šole odprte, da so razredi, ki včasih v osnovnih šolah štejejo tudi do 30 ljudi, v njih zdaj pouk poteka. Nauk o glasbi je ena stvar, ki se izvede 2-krat na teden, po 1 šolsko uro, v razredih sedi povprečno od 8 do 15 ljudi, pa je ta pouk še vedno prepovedan. Zopet pavšalno in brez upoštevanja stroke, brez upoštevanja predstavnikov, v tem primeru pedagoške stroke. In potem je tukaj ples, sodobni ples in balet v slovenskih glasbenih šolah. 12. februarja, kolegice in kolegi, so se odprla športna društva, treningi in vadbe in plesne šole. V glasbenih šolah, v javnih glasbenih šolah, slovenskih javnih glasbenih šolah, mladi baletnice in baletniki in plesavke in plesavci sodobnega plesa še vedno ne smejo k svoji vadbi. In še enkrat poudarim, gre za pouk, ki je postavljen znotraj strukturo osnovnega glasbenega in srednjega glasbenega in naprej šolanja. Ne gre za prostočasno dejavnost. In seveda so se plesni pedagogi oglasili, pozvali ministrico k ukrepanju, sprašujejo se, a ta vlada tako brezsramno želi pokopati slovensko javno šolstvo, javno glasbeno šolstvo, zato da lahko na drugi strani
zasebni ponudniki izvajajo svoje storitve. Ali kaj, se sprašujejo. Odgovora niso dobili. Ne, da niso z odgovorom zadovoljni, odgovor sploh do njih ni prišel. In zdaj glasbene šole seveda, še posebej v tem plesnem delu, poročajo o upadu vpisa, poročajo o tem, da se oddelki krčijo, posledično jih skrbi, da se bo da bo to vplivalo na zaposlitve pedagogov, zaposlitve z manjšimi oddelki ali pa če oddelkov niso, seveda pod vprašajem. Stvar vpliva na vpis potem na v srednje glasbene šole ali pa umetniške oddelke gimnazij, ampak ministrica je tiho. Brez odgovora pedagogom, brez načrta, brez realizacije, pedagogi govorijo, zahvalne potrebujemo, tiste smo videli z avioni,